speed attackom, nekako ne vem točno kako ime, ampak da ima že triple speed attack. Ja, tole. Jace ima preprosto preveč ability, da bi lahko vedel. Hypercharge, hypercharge. Na hitro, da nabere tisti press the attack in tam tam čim dobira. Tule se da skedrotovik Ignite prihaja in tu mislim, da bo konec, tako je. Z Ignite-om pobira tale first. Skoraj celoten Sindarin damage, če ga pravilno postavi in tam dobi razliko, ampak tule ga sino prelep skedrotovik. Tale wall malce prekasen, da ni cancel tega stana, cancel malce damage-a. Ampak ki bo odvisno očitno od tega precej per enega olina. Sedaj pa gre manijak agresivno. Ja, dobi eno kap tudi v pravi svoj kazak, kakor tudi exhaust, ampak Skedder of the Week bo tudi najal več damage-a. Tule se da umakniti. Ja, tule bo sedaj manijak, mogoče celo prisiljen v recall. Očitno želi se recallati, ampak mislim, da bo tole nadrov. Bo nadrov stavil, morda celo sam. Malce preveč naprej stopi, sedaj gre tule agresivno, Jasovo, čakamo na Unleashed Power, tule prihaja in Nadro pobira kill. Tretjega poka, tu ga je sedaj dobil, gre dajva tu turret, ampak na koncu celo ne bo umrl, lepo je blokal tale Unleashed Power in na koncu bo odločilo, kot zgleda 100 CS-a. Ja, Litan je, kljub temu, da je malce še tukaj se pokrepil. Ampak ne, sedaj skače Jelkec nazaj notri, ampak na koncu ne bo dovolj. Turret shot ga bo pokončal in Skyfall Špartanca, ki skače na Litanija. Litanij beži za svojim shieldom, Mumec pita, ampak vseeno dobiva stan na njemu. Proka Electrocute dobiva celoten damage, ampak to ni dovolj. Poglejte, Karma se preprosto sprehaja. Shieldom, Mumec pita, ampak vseeno dobiva stan na njemu. Proka Electrocute dobiva celoten damage, ampak to ni dovolj. Poglejte, Karma se preprosto sprehaja. Panteon nima damage-a. Ja, sedaj Corruption Potion aktiviran strani Litanija in... Ja, sedaj gre agresivno, pravim shit, pravim tudi Ignite strani Panteona in na koncu Mantra Q pokonča... Še enega recola, vsaj z njegove strani, ne. Mislim, če želi iskati priložnost, ja, mogoče tole zdaj agresivno dobijo Ignite, dobijo stan, uprave svoj ult, kakor tudi Flash, da je prišel do te Kaliste, ampak Darkness, poglejte koliko spirov tule sedaj dobiva v Kinga in tu bo zdaj odvisno, ali bo to volj, da ga pokonča, čaka ult, da poteče, King teče, zanimi na koncu, bo prihaj... Ravno takrat je najšipkejša, takrat ima nasprotnik tisti kar dva ability-a več kot Kalista in... Ampak ne, tule gre sedaj agresivno, level 3 flash notri, ampak gledajte koliko spiro ima že tule, Darkness se njemu uporabijo sedaj barrier, da nekako dinaje tale blit, ampak sedaj tudi King uporabljajo na koncu, Pierce bo pokončal oziroma red. Tole si je sprednost, Carlos, se ponovno ga življenje, Litan ima flash, flash mantra Q mogoče. Ne vem, če bo ravno riskel, tole. Na koncu mantra, ki ne vem, če je tole želel v minioni ali ne, ampak dobil bo še en plate, tako da bo zopet imel ogromno. In flash naprej po ture, to smo čakali. Ampak ne bo se odločil za tale mantra. Tudi Corruption Potion ima aktiviran in zaradi tega še bolj. Lepo je tule dođan, sedaj ali bo dobil tule snare na ghostu, je go še vedno level 1, uporablja mantra, ki ogromno damage na ghostu. Tudi to je treba poudariti. Seveda ne smemo zanemariti en Doran's Ring, ki je ogromna razlika. Ampak tu sedaj ima Ghost. Da, tule Ghost posusi Mantra Q je zadeva, ampak lepo je tule shielda v Litani. Ali bi sedaj dobil snare, uporabijo je heal Litani, da je tule zbaitan, kako Ghosta dobil snare na njemu, ampak ali ima dovolj damage, tu je flash. Na drugi strani Ghost malce slabše tudi uporablja svoj shield, se mi zdi, da ne. Tule sedaj uporablja ta shield Litani, ne bo prišel v range za svoj W. Pravo časno se Ghost skril tamle v buš, ampak sedaj tule nima izhoda. Mantra Q je na voljo, ali bo tule sedaj končno Litani pobral tale kill in mislim, da tu še basic oziroma dva je bila dovolj Litani na koncu. Kaj se je recallal? Kot sem rekel. Spektor Skavlin, Magic Resist. Ena na ena karma. Litani odigral povsem varno. Ne prepušča res ničesa. Koliko damage-a na Litaniju, skoraj bi ga upraskal tale Mantra Q. Sedaj ne farma Litani, da pokaže malce dominance in mislim, da bo poskušal celo upitvati. Ima Mantra Q, ali bo uspel, ja, dobil je tale Mantra Q win goal. Ali je tu Darkness težava? Še zmeri na voljo, Darkness morda malce tu preveč zaspal v tem recallu. In sedaj, ali uspe dobiti tale knock-up, to bo sedaj odvisno, če uspe, lahko celo obrne vse v svoj korist, ni mu uspelo. Darkness je nizko. Marko je celo daleč, bi tule bo moral zadeti, sedaj steri in bo. Marko! Ima Mantra Q, ali bo uspel, ja, dobil je tale Mantra Q win goal. Ali je tu Darkness težava? Še zmeri na voljo, Darkness morda malce tu preveč zaspal v tem recallu. In sedaj, ali uspe dobiti tale knock-up, to bo sedaj. Koliko je razlike v farmi. Ja, na koncu je sam en CS prednosti, če tule Marko sedaj vse dobi, ker je Darkness tam že pofarmal polovico tega wave-a, tu bo sedaj vzel še preostalek. Marko gre sedaj agresivno tule na Darkness, Darkness vrača svoj damage, Kalim prihaja strani Marko, tako tudi Darkessa, na koncu kdo bo prvi padel? Marko! Gledan je do sedaj in tako malce poplača za tole navijanje, ampak teže kore, ki ima pred sabo, zaenkrat mu kaže v redu.
Ja, zaenkrat precej sovren v teh early levelih, ampak sedaj pa Darkness agresivno. Ja, Darkness tole agresivno lepo je blokal damage, slam Marko, poskušajte nazaj upravljen exhaust, kako tudi nagnajte na Markotu, ampak Darkness... Skoči na tele minion na vzadju, ampak malce prekasa je bil Darkness in hitro skočil stran in pobral tele minion in na koncu, ja, bo manjša prednost za Markota, ampak dvomim vsaj po teh prvih minutah, da bo tale igra trajala do 100 CS-a, tule zadeva Flawless duet na Markotu, ogromno damage, nima še Ignite na razplago, Marko skače naprej, ali ima tule Darkness dovolj damage, Darkness ima dovolj damage. Večji potencial, da dejansko proka svojo bombico, to je treba poudariti. In tako dobi reset na jumpov, da vidimo, če mu bo to uspelo sedaj. Sedaj tule Shockwave na Darkness, ampak nima še damage-a. Na koncu je dobil basic več in sedaj nima ultimata, na drugi strani Darkness zopet pozitivno tradal in mislim, da kar naenkrat se igra precej obrnila v Darknessovo korist, ki sedaj dobiva trade za tradom. Obenem ima 3 Dornes Blade, tule gre agresivno poturet proti Litaniju, dobiva kill z svojim... Kar močan 1-1. Tudi Wayne, zopet agresivni, tam bili ste Darkness, tule dobiva level tretjega. Ogromno damage na Litanija, tu je ta glavna prednost. Če Darkness dobi tiste 3 basic-e, lahko za svojim mestrijem, ter tudi pasijo slaj flash condemn Darknessa!